Ko smo spomladi začeli z načrtovanjem letošnjega posveta, smo želeli sektorju ponuditi predvsem vsebine, ki nam bodo vsem nam prišle prav, bodo uporabne, praktične in pa na nek način tudi odgovarjajo na tiste izzive in spremembe, s katerimi se dnevno srečujemo. Želeli smo biti aktualni in praktični in digitalno mladinsko delo oziroma pametno mladinsko delo, kot ga nekateri poimenujejo, je bilo tisto, za katerega smo se hitro strinjali, da je tematika, ki jo je definitivno potrebno nasloviti. Zato sem zelo vesel in hkrati tudi ponosen, da smo na Mladinskem svetu Slovenije skupaj z Uradom Republike Slovenije za mladino začeli oziroma zbrali ta pogum, da naredimo te prve pionirske korake na področju sistematičnega naslavljanja digitalnega mladinskega dela v Sloveniji. Seveda s tem ne želim reči, da digitalnega mladinskega dela v Sloveniji ne poznamo, ravno nasprotno. S posvetom želimo že obstoječe prakse, to, kar že imamo, bolje spoznati, jih deliti z ostalimi in pa na podlagi izkušenj, ki jih imamo, ugotoviti, kaj moramo popraviti v prihodnje in kako se tega vprašanja lotiti. Cilj posveta je tako, da odpremo razpravo o digitalnem mladinskem delu in se odgovorimo na ključna vprašanja, kot so: kaj to je, kako ga uporabljati, kako vključevati mlade v te procese in podobno. Predvsem pa, da skozi razpravo pridemo do nekaterih zaključkov, ki nam bodo vodilo za naše nadaljne delo. To, da je potreben čas za digitalno mladinsko delo, je še korak naprej, ampak tudi vsakodnevno, tudi starejši se vse bolj soočajo s temi digitalnimi vsebinami, digitalnimi kanali, s katerimi se srečujejo, tako da se tudi to razumevanje, spravi, tudi ta obzorja se širijo, vsi se počasi vedno bolj zavedamo, da mimo tega ne bo šlo in edino pravilno je, da najdemo tiste ključne kanale, kako bomo lahko preko digitalnih oblik sodelovali vsi. Tako mladi, kot tudi starejši. Pogosto govorimo o tem, kako na nek način bodi si birokratska organizacija, državni aparat ali politika obravnava mladino. Ne. Dokler bo mladina vedno na zadnjem mestu in tukaj gori eno vabilo na predstavitev točen te evaluacije, do takrat se v resnici v glavah ne bo spremenilo dojemanje mladinskega sektorja. S tem ravno utemeljujem, kako pomembno je imeti mladino na prvem mestu, pa tudi, če je edina v samem bazenu. Koliko lahko z evropskimi programi rešujemo specifične lokalne in nacionalne zgodbe, jaz bom rekel takole, v neki meri da, ne bo pa nikoli čisto pisano nekim nacionalnim potrebam. Na koncu koncu, večkrat bilo danes v nekem uvodu, v prejšnjem predavanju poudarjeno, ne, da je včasih korak med evropskimi možnostmi in nacionalnimi ali celo lokalnimi možnostmi. In za mene je piramida. Mislim, da se mladi ne zavedajo zadosti tega, kam grejo njihovi podatki, kako pravzaprav se uporabljajo zares, kakšna je zares prava uporabnost pač vseh teh tehnologij in da ta osveščenost mladih, ne, da zgolj čist in samo uporaba aplikacij, ki jih ponuja industrija, ni zadosti. Ne. Konkreten izziv za mlade. Se pravi, ne, mi smo pač del EU, v EU imamo ogromno strategij in iniciativ, Slovenci smo tukaj zraven tudi aktivni, pa tudi širše UNESCO, Združeni narodi. Mogoče izziv, da bi naredili za mlade nek akcijski načrt, tako kot so za ostale področja, pa da bi ga res skup naredili mladi in se ga potem lahko tudi vsem, bomo rekli, odločevalcem in tisti, ki imajo, sedijo na različnih fondih sredstev na različnih žakljih, da se bo potem v resnici začelo to dogajati. Ker vemo, če ni verov, ne, finančnih, potem se stvari ne dogajajo.
Tako da morda izziv res ta akcijski načrt za mlade in digitalne kompetence, spravi izven formalnega izobraževanja. Predvsem bom rekla, da nas ne sme biti strah. A ne? Ni tega, da bi se zdaj, digitalni svet je nekaj tako kot naš realni svet. A ne? Nič drugega se v digitalnem svetu ne dogaja, kot se v našem realnem svetu. Ne? In osebnostno smo zelo različni. Torej, eni smo taki, ki zelo delimo svoje osebno življenje z drugimi, a ne? Veliko damo na svojo digitalno identiteto, nekateri pač ne. Kar je pomembno pri tem je, da se zavedamo, kaj počnemo. A ne? Tako kot greš, ne vem, čez cesto in veš, da najbrž je dobro, tudi če je rdeča luč, da pogledaš malce, če ni kakšen divjak, ki ti bo priletel. Tako je tudi v digitalnem svetu. Skratka, ozaveščanje tega, kaj in za katere stvari moramo poskrbeti, in se jih moramo zavedati, zato, da nas pač ne doleti nesreča. A ne? Prvi tak ključen steber je, da imamo digitalno kompetentne državljane. Se pravi, od osnovne šole do študentov, do na konc upokojencev. Drug tak zelo pomemben steber je, da zagotovimo infrastrukturo od fizičnih žic v tleh, brez žičnih omrežij do v končnem storitu, ki jih država za vas državljane zagotavlja. Tukaj sploh zadnjih par let se ogromno energije vlaga pod prvo v gradno omrežje. Ne vem, če ste vedeli, ampak Slovenija je recimo z 4G-em brez žičnimi omrežji ena najbolj pokritih držav, ogromno delamo pa tudi na MJU-ju, na področju centralizacije vseh storitev, ki se jih državljanom ponuja. Omenili ste tudi, kakšne so te storitve, kar se tiče transparentnosti. Glih par dni nazaj je bila Slovenija znotraj Evropske komisije priznana kot trendsetter, kot ena izmed držav, ki na področju odpiranja podatkov velja za evropskega trendsetterja. Naslednja stvar, ki bi jo opozoril, je še področje kibernetske varnosti. Tukaj nas čaka ogromno dela in pa tudi sodelovanje v svetovnem nivoju, v evropskem nivoju in pa v končnem tudi na lokalnem nivoju. En konkreten nasvet. Ne biti sam reaktivni. Oziroma ne sam čakati, da se nekaj zgodi, pa pol nekaj reagirati, dejte se predvsem vključevati in to tudi za nas velja, oziroma dejmo se vsi vključevati v procese, še preden ratajo problemi oziroma problematični, oziroma še preden pride do tega, da je treba na nekaj reagirati. Se pravi, pobude so pri nas ena stvar, ki se jo zelo malokrat poslužujemo, ker mislimo, da smo mi najbolj neumni in da so vsi od nas pametnejši in da bodo vsi ostali to ne vem kaj. Dejmo več pobud in dejmo pelati neko svojo zgodbo, zaradi tega, ker če bomo skozi samo se odzivali, bomo skozi en korak za tistimi, ki pa dajejo v določenih primerih res butaste pobude, s katerimi se treba pol ukvarjati, zato da to se boh ne dejne realizira. Vprašanje ali pa izziv za mladinski sektor je, kako bo to naredil vidno tudi za ostale. Tako da vsekakor verjamem, da mladi participirajo aktivno na ta način, predvsem preko novih tehnologij oziroma družbenih omrežij in ostalih možnosti, da pa to ni prepoznano. In ko nam bo uspelo nekako združiti digitalni in nedigitalni svet, kar se tiče participacije, potem mislim, da bomo lahko realno ocenili, kaj je in kako velika je participacija mladih. Moramo pa vedeti nekaj, da moramo zelo, zelo močno delati na digitalnih kompetencah. Naša družba kot taka je samo v nekem generacijskem segmentu zelo dinamična, ne pa vseh. Ne, še posebej, ko seveda se staramo, pa bi hkrati želeli, da je tam tudi dialog, ne, med vsemi generacijami prisoten, nam tukaj šepajo tehnološke kompetence. In tukaj moramo povedati, kako naprej, kaj ti
v letu 2030 bo v starostnem obdobju med 29 do 34 let približno 30% manj generacije kot danes. Zdaj si približno preračunajte, kaj vse to za nas pomeni, tudi v smislu razvoja družbe, v smislu seveda najbolj produktivnih let in obdobij družbe. Tehnologija nas pravzaprav vse nekako izziva vsak dan, je del nas vseh. Mladi pa še posebej to razumete še drugače kot mi malo starejši. Vendar pa način, kako je tisti, ki mora biti predvsem podpora, pa hkrati tudi omogočena učinkovitejša komunikacija. Nikoli in nikdar pa ne sme tehnologija nadomestiti odnosov, kajti v mladinski politiki so ti vendarle srce in ključ vsega razvoja. In odnosi se ustvarjajo med ljudmi. V mladost pašejo idoli, v mladost paše identifikacija z nečem. In danes se bojo mladi veliko raje identificirali z Instagramom, kot pa z nekim malim projektom, ki ga recimo v Sloveniji lahko predstavimo. Tako da, tle so te največji izzivi, kako mladega vključiti tako, da se čuti del te povezanosti v spletu. Pravzaprav še danes ne vem točno, kaj je mladinska politika. Mislim, da bo treba to nekako razčistiti, ker si zelo, zelo različno predstavljam te zgodbe. In na koncu mi je žal, da v 20 letih nisem uspel prepričati niti odločevalcev, niti svojih kolegov, plemena mladinskih delavcev po Sloveniji, da je program Evropske mladinske kartice resnično orodje mladinske politike, ki ga je treba vzeti v roke in ne tekmovati za fičenke z njim. To je vse, kar sem hotel povedati. Verjamem, da bo jutri boljše in vesel sem, da sem bil del tega plemena mladinskih delavcev. Razna virtualna okolja so tako pomembna, da dan danes si praktično realnega življenja izven virtualnega sploh več ne moramo zamišljati. Tako da pozdravljam ta napor, da se mladinsko delo spostavi znotraj virtualne realnosti. Mladinske delavke in delavci boste verjetno morali biti veliko bolj prisotni, če lahko tako rečem, če se s tem strinjamo ali pa ne, na družbenih omrežjih. Povedal vam bom eno statistiko. Bil sem v eni delovni skupin, ki se je ukvarjala z problemi ali pa kako odgovarja lahko mladinsko delo na nasilno radikalizacijo mladih. In tam so nam povedali eno grozljivo statistiko. A veste, kdo je najboljši v novačenju mladih na družabnih omrežjih? ISIS. Tako izurjeni in tako dobre metode, tehnike in tako naprej, kot jih imajo, smo žal, zelo, zelo žal, mladinski delavci in delavke zelo daleč. In zato tudi Evropska komisija, države članice bodo vlagale v to smer, da se usposobimo, da lahko v bistvu preko, bom rekel, na socialnih, na družabnih omrežjih, pardon, smo bolj prisotni in lahko v bistvu sledimo, kaj se dogaja. Ideja
pametnega mladinskega dela, ki pa je nekje izšla iz tega, pa v bistvu je še nadgradnja oziroma pa mogoče pomeni dejansko res nek nov pristop, ki pa vključuje tako raziskovalni kot tudi kakovostni in politični vidik. In sicer v bistvu je namenjen temu, da se razišče interakcijo med mladim in mladinskim delom na eni strani in digitalnimi mediji in tehnologijo na drugi strani. In ideja seveda je, da bi spodbujali priložnosti, ki izhajajo iz teh interakcij. Jaz mislim, da digitalno mladinsko delo lepo dopolnjuje, pa nadgrajuje to tradicionalno mladinsko delo, kjer je poudarek na stiku med mladinskim delavcem pa mladim. Skozi digitalno mladinsko delo pa lahko to lepo nadgradimo, ker uporabimo vsa družabna omrežja, ki so nam na voljo in pridemo do mladih prej po drugih kanalih. Digitalno delo za mlade seveda že obstaja, veliko je teh družbenih omrežij, ki so zelo aktivni. Mislim, da je potrebno opozoriti, da je premalo stikov iz oči v oči in da moramo graditi na tem področju še več, ker so tudi pasti tega internetnega življenja, dojemanja realnosti na spletu, na Facebooku, tako da se mi zdi, da je tukaj neko posebno področje, s katerim se moramo ukvarjati. Da moramo v bistvu vključiti digitalni svet v naš svet, se pravi v bistvu v svetu, v katerem trenutno živimo. Mislim, da ne bi ves program dela in vse mogli iti na digitalno, na digitalizacijo, ampak v bistvu mogli bi vključevati te stvari, ampak še vedno bi mogli se sestajati v živo, delati stvari v živo in to bi mogli biti lepi pomočki, ne pa središče našega dogajanja. Kar postane ključno je to, da se obrnemo stran od tega nekega jojo moj bog, internet je prišel, mladi so na internetu, mi smo stari, ne vemo kaj internet, kako bomo to sploh handlali, nazaj k dejanski vsebini. Internet tu sploh ni bil pomemben, mislim, zgodilo bi se tudi po telefonu, pa zgodilo bi se tudi, če telefona ne bi bilo, če bi se lahko organizirali oziroma če bi dobili podporo ali pa dovolj veliko opozicijo.